Domžalčani so v prejšnjem krogu zmagali pri Goričanih in dosegli nove 3 točke, s katerimi so le še korak od uvrstitve v Evropo in potrditve 3. mesta. Prva kombinacija dvoboja v prvem polčasu za nogometaše Zavrča, takole strel proti vratom, ampak na pravem mestu je bil Aksel Maraval. Strel Žuninja proti vratom Zavrča, tokrat je kar krepko zgrešil Žuninjo in podaja pred vrata in gostje so zahtevali 11-metrovko, igro z roko, katere pa na koncu vendarle ni bilo. Prvi polčas ni prinesel veliko nevarnosti, tekma je bila izenačena in ne preveč dinamična. Tole je bil strel Pihlerja po podaji Skota in še zadnja kombinacija prvega polčasa. Še enkrat so gostje zahtevali 11-metrovko, tudi tokrat se piščalka ni oglasila. Drugi polčas in kombinacija najprej za Domžale, po kotu je zgrešil Dobrovoljc, bomba vdaleč Aladina Šišića, na pravem mestu je bil gostujoči vratar Ranilović. Še en strel Matjašiča in odličen blok Blažiča, ki je žogo uspel odbiti. Potem podaja Matjašiča pred vrata, malenkost prekratki nogometaši Zavrča. Še zadnja in hkrati najlepša priložnost tekme. Žoga pred vrata in streljal je Josip Golubar, ki je tokrat nekoliko slabše zadel žogo. Golov tokrat ni bilo, priložnosti izjemno malo in zasluženo neodločeno 0-0. Zelo je težko, tudi zaradi tega, ker smo imeli en dan manj regeneracije, zaradi tega, ker smo bili v nedeljo na zelenici. Jaz nisem pričakoval, da bomo enostavno rešili do konca zadevo. Imamo še 2 kroga in bomo morali v soboto iskati to pot do Evrope proti Celju. Vedeli smo, da nas čaka težka tekma proti ekipi Domžal, ki si zasluži vse spoštovanje in to so pokazali v prvenstvu. Od polfinala pokala dalje smo prišli v slabšo serijo in zdaj kar naenkrat rabimo točke za obstanek. Nam je vsaka točka pomembna. Vedeli smo, kje preti nevarnost Domžal in to smo preprečili. Videli ste, da niso imeli ene prave priložnosti. Seveda je disciplina prinesla točko, imeli smo 2 ali 3 priložnosti, najlepšo je imel Golubar, a iz 2 metrov zgrešil. Zdaj pa nas čakata še 2 tekmi za obstanek in moramo igrati dobro in doseči kakšno točko.